Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi. Kako kaj danes? Ali sijete v vsem svojem sijaju? Danes je vaš dan, da zasijete v vsej svoji lepoti, da ste resnično to, kdo ste, ker je danes vaš dan, da v polnosti zacvetite, da ste res to, kdo ste, v vsem svojem sijaju. Danes pa seveda beremo skupaj tečaj čudežev. Danes pa je naša lekcija 32. Torej, 32. lekcija. Svet, ki ga vidim, sem si izmislil sam. Svet, ki ga vidim, sem si izmislila sama. Danes razvijajva temo vzroka in učinka še naprej. Žrtev sveta, ki ga vidiš, nisi zato, ker si si ga sam izmislil. Tako zlahka, kot si si ga izmislil, ga lahko tudi opustiš. Ali ga boš videl, ali pa ga ne boš, kakor želiš. Dokler ga hočeš, ga boš videl. Ko pa ga enkrat nočeš več, ga tudi ne vidiš več. Današnja ideja, tako kot prejšnje, se nanaša tako na tvoj notranji, kot tudi na zunanji svet, ki sta pravzaprav isto. Ker pa jo vidiš kot različno, bodo današnja vadbena obdobja spet vključevala dve fazi. Ena bo zajemala svet, ki ga vidiš zunaj sebe, druga pa svet, ki ga vidiš v svojem umu. Današnjo vadbo skušaj vpeljati misel, da sta oba le v tvoji domišljiji. Jutranje in večerno vadbeno obdobje ponovno začniva z dvakratno ali trikratno ponovitvijo današnje ideje med opazovanjem sveta, ki ga vidiš kot zunanji svet. Potem pa oči zapri in se razglej po svojem notranjem svetu. Oba poskušaj obravnavati, kar se da enako. Med tem, ko opazuješ podobe, ki jih tvoja domišljija prikazuje tvoji zavesti, ponavljaj današnjo idejo brez naglice in tako pogosto, kot želiš. Priporočljivi sta dve daljši, približno 5-minutni vadbeni obdobji, ki pa naj ne bosta krajši od 3 minut. Več kot 5 minut pa lahko trajata le, če ugotavljaš, da te vadba pomirja. Da bi bilo to mogoče, izberi čas, ko ne pričakuješ motenj in se počutiš razmeroma pripravljenega. S takšno vadbo nadaljuj tudi čez dan in to, kar se da pogosto. Krajše vadbe pa so le počasna ponavljanja ideje ob kratnem pregledovanju bodisi notranjega, bodisi zunanjega sveta. Ni pomembno, katerega izmed njiju izbereš. Današnjo idejo ne mudoma uporabi tudi v zvezi čemerkoli, kar te morda vznemiri. Idejo vadi tako, da si rečeš: to situacijo, kot jo vidim, sem si izmislila sama. To situacijo, kot jo vidim, sem si izmislil sam. 32. lekcija. Svet, ki ga vidim, sem si izmislila sama. Svet, ki ga vidim, sem si izmislil sam. Tako, želim vam čudoviten, sijte v vsem svojem sijaju, bodite to, kdo ste v resnici, poslušajte svoje srce, sledite svojemu sijaju in delajte več tega, kar vas res veseli. Čudoviten, adijo, čau!